Torej, Vernel, draga Sabina, povejta, kaj se vama zdi ključno v tem trenutku, v času, v katerem živimo? Pa evo, jaz bom malce vzel, prvi bom povedal, predvsem povezovanje. Predvsem povezovanje vseh ozaveščenih ljudi. Ljudje, ki vidimo drugačno resnico. Moramo stopiti skupaj. Bolitve so nam bila ena šola, zdaj pa imamo drugo priložnost. Imamo priložnost, evo tukaj zraven mene stoji dr. Sabina Senčar in jaz moram povedati, da je to priložnost, da se predstavimo. Da se predstavimo ljudem, ki ne vidijo našo matrico, ne vidijo, vidijo samo to, kaj jim sistem želi prikazati. Ja, kaj jim sistem želi. Tako da mislim, da je trenutno res bistvo povezovanje ozaveščenih ljudi, da stopimo skupaj, a ne, in da podpremo evo, našo drago Sabino. Ampak poglej, kako zgodovinsko, kako nikoli nismo še presegali tega deli in vladaj. Tako je. Bolj kot smo deljeni, lažje nam vladajo. Tako je. Pa še nazanka je v tem deli in vladaj. Mogoče tudi deli, bombončke in za bombonček prodaš svojo svobodo. Točno tako je. Večinoma je tako. In na eni in na drugi strani. Ne vem, če ste opazili, ampak v zadnjem času pa jaz vidim toliko veliko združevanja in to me zares veseli. Mene tudi. Torej, evo jaz bom tudi povedal iz prve roke. Združujemo se, bodimo enotni, podprimo ozaveščeni ljudje našo ozaveščeno predstavnico. Evo, dragi moji. Da mi date glas in jaz ga vrnem vam. Absolutno.